mokar gor pokal, ne se mu ne jebejo, razumeš? Jaz sem del gor, sem mi zakrivajo, skrivajo mi, jaz imam dva posnetka na, na YouTube-u. Veš, sem jaz... Po globoki državi, a videl? Ne, ne, iz mene se odklopali, jaz ti sem mogel več planeš dostopati do benih stvari, razumeš? Sem pa videl, da, so, da hoče zakon spremljati, sem rekel, ooooo, zelo so jih pa mi da zneče, da nam čisto jajca brcrne. Sam jaz jih bom prehito, razumeš? Preden bojo oni zakon uveljavil, da ali bojo že te posnetke na internetu, pa oni se pa jebejo. Stari moj, kakšen zakon, kak? Ja, zakon o kazenskem postopku, to pomeni, da si skos v predkazenskem postopku, da skos lahko hunijo, podirajo računalnik, pa v avto pregledujejo. Si to že delajo, moji prijatelji, zdaj mi pa radiš še to v zakonu. Pa halo, pizda, ustavi noter piše, da tega ne smeš delati. To so Jugoslavi delali, zato Jugoslavi je razpadla. To je komunistično. Vzhodna Nemčija je razpadla za Jugoslavijo. On ti ne sme, lej, on ti ne sme tole odpreti. On ti mora reči. Jebe se, oni imajo svoje sodnike, jebe se, in to je kriminalna združba, razumeš, to so... On ti ne smije odpreti tega predala. On ti mora reči, odpri predal i ti odpreš. Sorry, kao operam. Dvigam te tole škatlo, dvigam tole škatlo. Ko on more? Ne smije ti ono neč delat. Če so mi januarja tle zasedo delali, tam nagovorno v Šmarjah, reševalci pa obiščevalci peljeta skupaj. Meni je prijatelj prišel do mene, je imel pod sedežom heklarja, a dva je imel, ne vem, niti sam. On že ful dolg nazaj. Pač vi se ne smetil, da on ima. In pride do mene, in jem pride ven. Kriminalist s kliotom, tako lešljivo, jaz pa pridem ven, li zbudil sem se. In tako da značko ven. In jaz njemu, ko je pa s tabo tele, kdo je pa tebe zluhtil? Oni, če sem še začel lepš pogovarjati z nami. Jaz ko pa, ko je s tabo? Pokaži te avto. Preko nač ni mi na ovo tem kazala avto. Ti još povedal, kak hočeš pogledat, a maš nalog, nimaš. Če hočeš kaj pogledat, imam odprl kaj pokazu. Kva ti misliš, kje si, dva je vlest, kva si ti? Kar uletio, znaš, pa ti kle značko vam, pa pištolo, pa strelu malo, pa ne vem kva še. Ti znaš kaj sem te policaj? Pravo ta prijatelj, joj, jesi me sad spasio. Ej, te policaje so tako, oni padaju kar v film, ti znaš, oni su kar vrmo filmu. Pa toliko so nizko izobraženi, da je kar mislilo, da je tako po zakonu, da je to njihova dožnost, pojem pa čist možgane operejo. Ja. Pa take bedake za policaje da, razumeš, da ga na kamero posnameš, ko se dela budalo, piste pa hala. Eni od teh so pokazali stari moj tako malo umnost, da jaz jih poslušam, jaz si ne bi nikoli v življenju mislil, da so to, da je to nek orto izvršni organ, da oni imajo, da so dal takim ljudem pooblastila, da lahko delajo z ljudmi, da lahko ščijajo po ljudeh, to je neverjetno. Jaz sem jim večkrat rekel, da ima rastlina več IQ-ja, jebi ga, tako je, stari. Ker doskrat so imel take neumne, une fore, stari, a veš kaj se vidi? Vidi se, da pobirajo kriminalno znanje folku iz glav in ga uporabljajo v svoje na mene. Ker so v ogromno enih glavah, in pobirajo kriminalno znanje od ljudi, kriminalcev. A jaz sem pa pač bil v zaporih, jaz vem, kako kriminalci razmišljajo, stari moj. Meni ne moraš govoriti. In sem videl isti način, kakor te v Ljubljani, ki te nategne za 100 gramov trave, ali pa ne vem. Isti način razmišljanja so pokazali. Ja, itak si to si jih pa lahko prepoznal, ne? Zato sem pa videl, da so v večjih folku noter, ker jaz tak nisem, kakor so oni pokazali način. Oni tudi ne bi bili, ker so država, ker so policaji, ker so se urali in učili v čist drugo smer. Veš kaj, oni imajo ločen oddelek, ko vsi sploh ne vejo za ta oddelek, ne? Ta politične svinarije. Imaš oddelek, ki skrbi za mednarodno zadevo, ne? To, kjer je prihod migrantov pa orožje, pa to, ampak kjer je pa politično, pa ker so odzadej še kakšne testiranja, ne, ki jim še CIA plača, testirajte tole opremo na vaših ljudeh, pa še naj dobijo, to pa dela, to so zelo malo ljudi, je mogoče 10. Pa še to odvomam. Veš, je ne čisto možno, da metka ta glavna vse direktno to obrgira, ne. Kako je pa ta prasica pa šla do tega položaja satanistka, se mi oči gledal zanj, če pizda. A se vidi oči? Vodič živ? Pizda. Duhovno mrtvi človek čisto, razumeš? A snimaš? Ja, snimam. Glavno satanistka težka, no? Duhovno mrtvi človek. Mrtvi. A veš, kaj sem jim pa jaz rekel? Sem rekel, Marjetka, vidim te, a veš,
bolest dana faca kao maš, to ti je kao uno, smejem se, a plaće mi se, lekaj mi je Lović na redu. Ono sam mi rekao, lekaj mi je Lović na redu, prvo, Lović, dosta vam, ne omeni me već. To sliko koji ste gor dao, sam sam jaz dojel, si pa si gor dao, koji sam jaz dojel, ti znam što ta posljednjeg video, koji sam ga jaz gor dao. Ja. In stoje noć na vijek. Već kad su govorili ta stara, pa su se pa enkrat zajebali, su rekla Marijeta. Hrašaka. Ona je pa Marijetka. Pa su pa začel mene prt u tej smeri da bi jaz spremenio mišljenje da je ona Marijetka, su pa začel govorit vika. Da je vika. Tako da usiso, in Marijetka, in več ženske, več moških. Govorijo tudi ženske z moškimi glasovi. Sem jih dubil večkrat. Ker ti moraš spremeniti spolni razmišljanje in vse. Sve to že mašina sama dela, ampak sem jih dubil jaz na parih forah. No. Če moški govorijo ženskimi glasovi, ženski govorijo z moškimi glasovi, da bi se zakril. Ampak sem jih dubil skozi. Pravijo, da to možnost imam samo jaz, da slišam od zadi, da slišam izdaj lepo. Ja, tvoje možgane so tako razvrte, ampak to ti je Bog dal, drugače to ni. Zato, ko se ti tako gredo napadali, pa ti je Bog dal dodatno orožje. Najbolj... Bo samo to, ko te bojo lahko napadali, kot Bog dovolj, razumeš? Če ti, le, ti ritek veš, da Bog je, veš, kakšno se njegova pravila, je pa dejstvo, da bo te civilizacije konc, razumeš? Ko se bojo tako stepali te tazlobne med sabo, naši tazlobni, njihovi tazlobni, oni razumeš, se med sabo stepali, mi bomo sam stran stopali, to se bo vse sesuli, razumeš. Ta civilizacija ni vredna človeka, koliko se zdaj živi. To so živi mrtvici. Ja, itak. To noben ne živi svojega življenja, gledajo, ukazuje, drugi jim ukazujejo, prostega časa nima, ne sme tam iti, na ne sme. 22 tisoč zakonov, koliko so jih pri nas pisali, bo Bog jih je sam desedal, so vsi bolj pametni Bogar, razumeš. Udale na umne, razumeš, zgrešil čist 60% ljudi neplodnih, te si še kar grejo obiščevalce. Pizda, konc je, halo, vse je zastrupljeno, razumeš. Pa ki kam bojo šli, ni drugega planeta, taj ta zadnji, tega treba ščistiti in se zavedati, kdo smo mi, pa, koliko, pa kaj je naše poslanstvo tukaj na zemlji, da mi začnemo že pa. Glavno, jaz na duhovnem področju delujem, ta eter je treba ščistiti. Tudi politično, pa tudi javno delujem, pa tudi, bom rekel, civilno, ampak preden se kaj taga lotam, vedno grem na post en teden. Duhovno se pomenem, pa udarim, kakšno, razumeš? Vse je duhovno, to ni nič, kot da bo zelo. Oni kar mislili, da se sam en petek živi, pa en življenje. Nič ni. Ne, jaz sem rekel, da... Tle lepa Merkator, boš prišel, pa še nekaj. Ne mi očkodilo izplačajo, stari moj, pa jih pustim na mer, grem. Gremo v Španijo živeti, ba ja, še to, kakor mi je ostalo. Ne, oni ne ti dajo 10.000 kvadratnih kilometrov, 10 hektarov ne ti dajo, v naravi ne izplačajo, pa meni tudi, pa bomo mirna Bosna, oni bojo itak pri Bogu. Stari moj, jaz gremo v Španijo. Tle je trgovina. Gremo v Španijo, kjer bom lahko kadil travo, da me ne bo kdo ubol zaradi tega, stari. Pum kurec imam jaz tega, da se moram sekirati zaradi pofukane džole, stari moj, da me ne, bo opran možgan iz leta 67 ubol zaradi tega, kam džole.